Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat Alltrack, letnik izdelave 2020, za 161.000 provoženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, brez znaka korozije, prema zadaj levo, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično hranjeno. Diferencial zadaj, kjer ne pušča, manšeti, sta nepoškodovani. Rezervar za gorivo, nepoškodovan. Zaščita podvozja na desni strani, tam na levi strani, nepoškodovana. Spredje levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjeno. Zaščita pod motorjem nepoškodovana. Odbijač spredje. Ima manjšo plasko na levem spodnjem delu, sicer nepoškodovan. Spredje levo, tatišče nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022. Za 6,6 mm profila. Prag vozila na levi nepoškodovan. Pratišče zadaj levo. Nepoškodovano. Pneumatika letnik 2021. Za 4,1 mm profila. Odbijač zadaj. Ima nekaj manjših praskic, poškodbic. Nič večjega. Vozila ima nameščeno tudi vlečno napravo. Pratišče zadaj desno. Manjše praske. V zunanjem delu, pneumatika letnik 2021, za 4,4 mm profila. Prag vozila na desni, nepoškodovan. Pratišče spredje desno, nepoškodovano. Pneumatika letnik 2022, za 6,1 mm profila. V vozilu dobite še 4 dodatne komplete platišč s pneumatikami, za 4,5 mm profila.